Moje ime je Nina Beguš in sem raziskovalka in predavateljica na Univerzi v Berkeleyju. Umetna inteligenca je v bistvu skupek tehnologij, različnih računalniških modelov, ki uporabljajo podatke in jih procesirajo. V svoji knjigi dejansko pišem, kako je že sam termin umetna inteligenca metafora, ker upodablja inteligenco kot človeško, se pravi stroj upodablja kot človeka. Jaz velikokrat prosto po Derridaju rečem, da je umetna inteligenca farmakon, se pravi zdravilo in strup hkrati, kot vsaka tehnologija, ker prinaša ogromno prednosti, pa seveda tudi tveganj. In na teh tveganjih se veliko dela, so pa zraven teh tveganj še določene perspektive, ki jih prinaša v umetno inteligenco zgolj humanistika, recimo kulturni vidiki teh modelov in kako se recimo ameriški model prevaja v slovensko kulturo in tako naprej. Tako da je še ogromno vidikov, ki jih ne raziskujemo dovolj podrobno in dovolj v globino. Humanistika so pa vse vede, ki se ukvarjajo s človekom, se pravi z lastnostmi, ki so popolnoma človeške. Jezik, literatura, z našimi aktivnostmi v družbi, zgodovina in tako naprej. In zame je humanistika eno od bolj pomembnih področij dejansko, kar se tiče umetne inteligence, ker je umetna inteligenca kot tehnologija zelo kvalitativna, odseva to človeško obnašanje, uporablja človeški jezik, v sebi ima ogromno epistemoloških, kulturnih, estetskih, celo političnih vidikov. Zato se mi zdi zelo pomembno, da se umetna inteligenca študira in gradi tudi s humanistično pomočjo. Ja, umetna humanistika je ta pristop, ki sem ga razvila ravno zato, da bi tako mi humanisti kot inženirji, ki se vsakodnevno v svojem tehničnem delu srečujejo z zelo humanističnimi vprašanji. Se pravi, pristop, ki bi pomagal vsem nam vpeljati več humanističnih uvidov v grajenje umetne inteligence in tudi o tem, kako razmišljamo o pojmih, kot so človek, inteligenca, jezik, ustvarjalnost in tako naprej. Dobra literatura v bistvu se da zelo dobro kontrastirati dobro človeško napisano literaturo z generativnim tekstom. V generativnem besedilu je vse posplošeno, v njem je veliko klišejev, dobite to osnovno strukturo zgodbe, ni pa inovativnosti, ni ustvarjalnosti. In ko recimo preberete nekaj generativnih tekstov, potem pa greste brati dobro literaturo, ne boste srečali niti enega klišeja, našli boste prvinski avtorjev slog in tako naprej. Takoj se čuti razlika. Dobra literatura so v bistvu tudi te miti, folkloristika, vsi ti motivi, ki ostajajo z nami skozi zgodovino, ki so z nami že tisočletja. Recimo moja knjiga je zgrajena okrog Pigmalionovega mita. In to je zato, ker je ta mit še vedno tako poln pomenskosti za nas. Čeprav je star čez 2000 nas še danes nagovarja in nam pomaga razmišljati o povsem novih tehnologijah, kot je umetna inteligenca. Fikcija v bistvu ponuja eno tako splošno debato, različne špekulacije, hkrati pa tudi zelo osebno vedenje, zelo intimno znanje o nekem problemu. Zato je fikcija tako zelo močna, ko deluje v svetu, dejansko vpliva na realni svet. Napačno je razmišljati o fikciji, kot da je ločena od realnega sveta, kot da je domišljija in imaginarno, brez posledic v realnem svetu. Ideje imajo dejanske posledice, kako si recimo predstavljamo, zamišljamo umetno inteligenco, tako pisatelji kot dejanski tehnologi, ki so jo gradili, se potem dejansko rezultira v tehnologiji, ki jo formira ta domišljija. Za umetno inteligenco naslednjega desetletja je predvsem potrebno gledati na izziv, ki je, kako si razlagamo, kaj se dogaja znotraj modelov, temu se reče interpretabilnost modelov. Se pravi, vsi te nevronske mreže, vsi ti modeli imajo v sebi to črno skrinjico, temu se reče latentni prostor, ki v bistvu določa, kaj lahko
model vidi, kaj si lahko predstavlja, kaj lahko potem producira, generira. In te prostori, čeprav so to popolnoma tehnični prostori, zgrajeni iz stotine, tisoče vektorjev, so tudi hkrati epistemološki prostori, kulturni, politični, estetski, v sebi imajo ogromno humanističnega naboja. Zato mislim, da je, čeprav se interpretabilnost trenutno študira predvsem iz tehničnega vidika, mislim, da je zelo pomembno, da se študira tudi iz teh povsem humanističnih vidikov. Za humaniste mislim, da je zelo pomembno, da prinesemo v diskurz okrog umetne inteligence kulturne aspekte njenega delovanja in študiranja. Recimo, slovenski modeli se gradijo, ne? Definitivno bodo popolnoma drugačni od kitajskih in ameriških. Hkrati pa smo, ker smo majhen narod z malo digitalnimi podatki, smo zelo odvisni od teh velikih hegemonskih modelov. Kako se bo ta v bistvu politika moči med različnimi podjetji in državami, ki gradijo te modele, kako se bo to odvijalo, je velik del humanistične naloge. Znanost je pomembna, ker ljudje smo inteligentni, ampak smo tudi družabna bitja. Naša inteligenca izvira od tega, da se družimo, da delamo skupaj. In znanost se je rodila iz tega. Zgrajena je na metodi, ki jo lahko uporablja vsak. Znanost je v bistvu kolektivna inteligenca človeštva. Mi v njo prinašamo vsak znanstvenik posebej svoja dognanja, svoje teorije, ki jih poskušamo zgraditi in ki jih tudi rušimo. Tudi to je del znanosti. In s tem napredujemo kot človeštvo in tudi kot posamezniki. Moj cilj je, da pripeljem humanistične uvide v dejansko grajenje tehnologije. Meni se zdi zelo pomembno, da smo humanisti pri mizi, kjer se umetna inteligenca gradi. Se pravi, umetna humanistika, eden od glavnih ciljev umetne humanistike je, da zgradimo tako za študente, kot za te študente, ki bodo nekoč diplomirali in šli v svet, da zgradimo delovna mesta, službe, kjer se tako delo dejansko lahko opravlja, in hkrati v svojem raziskovanju poskušam odpreti čim več teh kanalov za tovrstne raziskave in pokazati, kako pomembne in kako vredne so v današnjem svetu. Na študiji na Filofaksu imam izredno lepe spomine. Imela sem odlične profesorje, ki so mi dali veliko širine, in tudi odlične kolege, ki danes opravljajo zelo zanimive poklice. Opažam, da mi je ta študij v Ljubljani dal tako širino, ki jo je v bistvu težko najti drugje. Recimo, če primerjam s svojimi ameriškimi študenti, so veliko bolj fokusirani na eno področje. Jaz pa delam zelo interdisciplinarno, delam z računalničarji, delam z dizajnerji, delam z znanstveniki, ki preučujejo biologijo in tako naprej. In se mi zdi, da zaradi te širine, ki sem jo dobila tukaj, lahko dejansko vstopam v te druge prostore in ustvarjam nove raziskave na ta način. To se je zgodilo čisto spontano. Dejansko se velikokrat šalim, da če bi mi kdo povedal, da bom čez 10 let živela v Ameriki, v gradu, bi mu upravičeno ne verjela. To res ni bil moj cilj. Dejansko so mene poganjala samo raziskovalna vprašanja. Vedno je bilo tisto, kar me res zanima, tistemu sem potem sledila. Je pa v tujino me je popeljala izmenjava v Dunaju in takrat se mi je odprl svet v tem smislu, da sem videla, da mogoče ni slabo, da se izobražuješ tudi kje drugje in vidiš drugačne akademske prostore, spoznaš druge pristope. Ja, z možem se velikokrat sprašujeva, kako naj najdeva pot, da bi lahko prišla nazaj v Slovenijo in tukaj širila svoj raziskovalni program. Ker v bistvu edini razlog, da sva v tujini, je, da lahko samo tam delava točno to, kar delava, ker je v obeh najinih programih je veliko novosti, te interdisciplinarnosti, ki jo je zelo težko vzpostaviti na institucijah. Institucije so namreč grajene po principu te moderne ontologije, ki je bila vzpostavljena že v razsvetljenstvu. Tukaj je človek, tukaj je narava, potem se je rodila tehnologija
In so zato še danes na univerzi tukaj humanisti, tamle čez cesto inženirji, medicinci so na drugem koncu Ljubljane, biologi pa v Rožni dolini, pa še kje. Že institucionalno smo popolnoma ločeni. Kar pa midva delava je pa, da v bistvu prinašava vse te ljudi skupaj, ker se nama zdi zelo pomembno, da te sintetični uvidi, to znanje, ki se rodi, ko privedeš skupaj dve različni disciplini, da prinašajo nove uvide, ki se sicer zgubijo s to hiperstrukturo, s to fragmentacijo v discipline, poddiscipline, s tem zelo ozkim fokusom. Ja, vidim razlike predvsem pri študentih. Recimo, ko dobim ameriške študente, dejansko ni ene knjige, ki bi jo vsi prebrali, ni neke skupne točke, ki bi jo vsi imeli, ko pridejo k meni na fakulteto. Tukaj v Sloveniji pa dobimo študente, ki so recimo šli skozi že srednješolsko šolanje, kjer so dobili ogromno širine na vseh področjih, od fizike, biologije, filozofije, glasbe in tako naprej. Tako da delaš s čisto drugačnimi študenti, Velika razlika med tem, kako se dela tukaj ali pa v Ameriki, je, da naše študente usmerimo v raziskovanje že zelo zgodaj. Ko so še čisto novi, začnejo že delati v tem področju. Medtem ko v Sloveniji se dolgo čaka, preden si dovolj zrel, da pristopiš k raziskavam. Študirajo naj, kar jih zanima. Jaz mislim, da je zelo važno, da najdeš med študijem svoje interese, ki se bojo seveda spreminjali, in pa da vsak zase identificira, kaj so tiste veščine, ki jih rabi za prihodnost. Ne nujno, kakšen poklic ga bo čakal po koncu študija, ampak kaj si želi pridobiti na fakulteti, česar ne bi mogel dobiti nikjer drugje, kot samo med študijem. Takrat imaš čas, da se posvetiš tem področjem, ki te zanimajo, in tem disciplinam, v katerih hočeš, si želiš postati strokovnjak. In potem svet čez 3, čez 4, čez 5 let, ko boš diplomiral, bo že čisto drugačen. Obstajale bodo nove službe, zato je važno delati na znanju in veščinah, bolj kot na neki poti do ustaljenega poklica.